Najprej sem začel pisati poezijo, kar je bila izjemna napaka. Potem sem jo začel malo brati, kar je bila tudi mogoče ta napaka, ampak malo manjša napaka. No, pa sem pa naenkrat spoznal umetnost Marine Abramovič. Prej nisem poznal druge umetnosti kot poezija. Takrat je bila pa v Ljubljani retrospektiva njene umetnosti skozi celotno ustvarjanje in me je fascinirala s tem, ko je celo človeško kostje očistila zobno ščetko. Zaradi te retrospektive sem nekako odkril tudi slovensko neoavantgardno poezijo, ki me je pač začarala. Ne. Ta zadnja brca v rit me je bilo pa soočenje z noizem pa z improvizirano glasbo, recimo.